Mineva 15 let, odkar je slovenska vojska začela sodelovati v mednarodnih operacijah in misijah ter s tem aktivno prispevati k plemenitemu poslanstvu v podporo miru, varnosti in stabilnosti v številnih delih sveta. Prvi napotitvi pripadnikov slovenske vojske v humanitarno operacijo Alba, ki je potekala v Albaniji pod okriljem OVSE, sta sledili operaciji OZN na Bližnjem vzhodu UNFICIP in UNCO ter operacije NATO SFOR v Bosni in Hercegovini in KFOR na Kosovu in nato še Evropske unije EUFOR Althea. V tem obdobju je bila slovenska vojska skoraj 8 tisoč pripadniki in pripadnicami vključena v že 19 operacij na treh različnih kontinentih. K sodelovanju je Slovenija pristopila z odmerjenimi in postopnimi koraki. Najprej kot članica mednarodnih organizacij OZN in OVSE, kasneje tudi kot članica NATO in Evropske unije. Skladno s tem se je slovenski vojaški prispevek na tem področju z leti vse bolj krepil in nadgrajeval. Težnja po krepitvi in povečevanju sodelovanja slovenske vojske je potekala hkrati in v vzajemni povezavi s procesom preoblikovanja in profesionalizacije slovenske vojske ter razvojem njenih vojaških zmogljivosti. Desetletje po prvi napotitvi pripadnikov je slovenska vojska storila nov velik korak naprej. Leta 2007 je bilo na Kosovo napotenih 600 pripadnikov slovenske vojske v 15. in doslej najštevilčnejši kontingent slovenske vojske v katerikoli mednarodni operaciji ali misiji. V obdobju od leta 2004 naprej, ko je Slovenija postala članica Zveze NATO in Evropske unije, začne slovenska vojska sodelovati tudi na nekaterih novih, razmeroma oddaljenih in na še zahtevnejših operativnih območjih, od Afganistana, Iraka in Libanona do Čada. To slovensko vojsko postavi pred nove izzive, s katerimi se uspešno sooči in ob tem pridobi neprecenljive izkušnje. V omejenem obsegu je slovenska vojska v letu 2009 začela sodelovati tudi v prvi pomorski vojaški operaciji Evropske unije in sicer EUNAVFOR Atalanta, ki poteka ob obali Somalije. Pomemben kvalitativen preskok je bil dosežen ob prevzemu lastne skupine za mentorstvo in povezave UMLT v Afganistanu leta 2010, kar je predstavljalo nadgradnjo več kot šestletnega sodelovanja slovenske vojske v silah ISAF. Ministrstvo za obrambo v mednarodnih operacijah in misijah na obrambnem področju že več let sodeluje tudi s silami za civilno-vojaško sodelovanje CIMIK in ob njih še s civilnimi funkcionalnimi strokovnjaki. Od februarja 2007 je bilo izvedenih že 20 njihovih napotitev v sile KFOR in ISAF. Civilni funkcionalni strokovnjaki so delovali na področjih obrambe, veterine in kmetijstva, pravnih zadev, varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami, financ, gradbeništva, informatike in humanitarnih zadev. Vedno obsežnejše in intenzivnejše sodelovanje slovenske vojske v številnih in raznolikih mednarodnih operacijah in misijah je zagotovilo dragocene ter nepogrešljive izkušnje. Odraz mednarodnega zavedanja pomena slovenskega prispevka je tudi nedavna odločitev NATO o podelitvi mesta namestnika poveljnika sil KFOR na Kosovu, Sloveniji. Danes preko 420 pripadnikov slovenske vojske svoje naloge odgovorno in uspešno opravlja v šestih mednarodnih operacijah in misijah in treh NATO-vih strukturah na Zahodnem Balkanu. Kljub gospodarsko-finančni krizi in z njo povezanimi rezi v obrambnem proračunu mora obstajati jasno zavedanje, da je predvsem varnost pripadnikov tista vrednota, ki nikakor ne sme postati neke vrste ekonomska kategorija, podvržena oceni stroškovne učinkovitosti in morebitnemu nižanju standardov.
Vsekakor mora Slovenija tudi v prihodnje ohraniti ustrezen obseg sodelovanja v obstoječih in potencialnih novih mednarodnih operacijah in misijah, saj s tem ohranja svojo kredibilnost in status odgovorne članice mednarodne skupnosti.